S kolegico sva se odpravili v gore. Načrtovali sva izlet iz doline Urad na bivak 4. Vse sva skrbno načrtovali, vmes pa so prišle težave. Nepričakovano se je vreme spremenilo in zato sva doživele nezgodo. V prvih korakih najnega sestopa je bila večja strmina, ki je bila tudi najbolj problematična. Na tej strmini se je kolegica spotaknila in padla približno 50 metrov po strmini navzdol. Odločila sem se najprej, da varno sestopim do nje, kar je bila pravzaprav najbolj pomembna naloga. In ko sem uspela po dolgotrajnem in napornem plezanju priti do nje, sem jo skušala oživljati. To mi je po nekaj časa tudi uspelo. Ko je prišla k zavesti, sva se skušali nekako postaviti na noge in ugotoviti, kakšne so bile poškodbe. Imela je raztrganine na obrazu in pa poškodbo kolena. Kaj natančno nisva mogli določiti, vendar je lahko še nekako stopila na nogo, tako da sva se odločili, da greva čimprej v dolino.